Dobrodošli nazaj na mojem kanalu. Pred kratkim se je preimenoval v Rasten Rovc. Tu pa predvsem zaradi tega veterana tukaj za mano, da bomo probali zadeva spraviti nazaj na cesto. Zgodba je zanimiva. Tukaj je že na tem istem mestu parkiran že dobrih 25 let. Zadnje je vozil od Tarje Nono. Vozil je vsak dan po teh hribih, kolovozih, po cestah, za kakršne je bil ta stroj prvotno tudi namenjen. Seveda, zdaj ni več vojne. Zakaj vojne? Namreč tu je dejansko vojaška različica Jeepa Willsa. Papirji obstajajo, avto je bil registriran, čeprav trenutno je prometno nekje založeno. Karta tako ni nič posebnega. Skratka, avto je star več kot 80 let. Zdaj, kot za velika večina teh vojnih modelov, ki so ostali tukaj v naših krajih, oziroma pač v krajih bivše Jugoslavije, je tudi ta taken Frankenstein. Malo tega, malo onega, malo tretjega. Velik, originalnega. Pa najbolj ide. Vsi skupaj pa gledamo notranjost. Pa malo kul. Pa še kaj narečemo. Zdaj, kot sem rekel, malo tega, malo onega. Tako, kad vidimo, števci so, pa recimo en toliko originalni. Ročica menjalnika absolutno ni. Lučke take in drugačne, ki jih Willsi niso imeli. Trajnost, kje pa sankišna palčevna, malo vegetacije, malo že drevesa rasejo noter, oziroma plezavke, še malo pa bo drevu. Se pravi, nekaj je originalno, nekaj ni. Prvo, kar pade v oči, je sprednja šipa. To je absolutno neka kvazi jugoslovanska mešanica. Tudi vrata kabine in tako dalje in tako naprej. Ampak se tu ni tako pomembno. Zdaj, zakaj sem rekel vojaški model? Predvsem zaradi tega, tu ga izdaja najbolj. Se pravi, odprtina za tankanje goriva je pod sedežem, kar je verjetno v vojnih razmerah izredno varno. Tako da, če lih pride do požara, saj voznik natrpi na en koliko hitro, ko vse skupaj eksplodira. Je še kar na varni strani, no. Malo heca. Zdaj gume, kad vidite, so zanimivo je, ko so spušene samo od spodaj. Na vrh so še kakor tuk cele, čeprav mislim, da je več kot premikanje tukaj po te lopi, kjer je že zadnje četrt stoletja na bi zdržale. Ampak so pa še zmeraj gor. Drugač, mah na mah, mazanija. Seveda v oči pade bela barva, ka jaz mislim, da zagotovo ni original, ka niti ne more biti. Malo švasarije, malo tega, malo onega. Najbolj zanimivo pa fascinantno je pa tukaj zadaj. Zdaj, če spregledate vse šara, seveda zadnje luči, bi rekel, da je posadila pa tista prikolica, ta zunaj, ki je od traktorčka. Seveda to ni, niti približno ne, original. Drugač, kakšne hude gnilobe nima površinska rja šasija, kakor se vidi.
je še zmeraj gor. Kuk je buha, no vem, evo, tudi ta guma je hecno prazna, sam spodaj. Na vrh je kar trdno še čutiti. Ampak tu se sam. Pa žmehovci sprednji, ja. Ja, to je tudi najbrž verjetno pa ta posodo. Ampak tu so sam optične zadeve. Original so imeli ti džipi, bencinski Willisov Go Devil motor, 2200 kubikov, 4 valje, približno 60 konjev na dober dan. Pilsa, vse kar so videli. Naš ima pa nekaj drugega. Kaj ima noter, bomo pogledali v naslednjem videu. Kaj je plan, brez plana, da tu spravimo nazaj. Da saj brm naredi, da vidimo pol, kak naprej, kam naprej. Zdaj, a bo nam uspelo, je odvisno od Lune, od naše ustrajnosti, Googlejna, pa seveda ohranjenosti. Je pa dejstvo, ko je bil parkiran, se je propelal not, motor se je ugasnil in tukaj stoji že vsa ta leta in čaka na novo priložnost. Pa mu je probajmo dati. Se vidimo naslednjič.